Dragi gledalci in gledalke, spoštovani poslušalci in poslušalke, spet smo skupaj v novi, že 19. epizodi prvega pravega slovenskega tekaškega podcasta za Gred za tek. Vaš gostitelj pa spet in kot ponavadi Marko Roblek. Kako ste kaj, moji dragi tekaški prijatelji? Vikend ni bil ravno rekreativnemu tekaču na kožo pisan in verjamem, da tudi zagovorniki ni slabega vremena ali slaba oprema. V soboto v tistih hladnih nalivih niste ravno vriskali. Tudi v tem smo debatirali potem v nedeljo, v ravno prav hladnem nedeljskem jutru, saj suho je bilo, sveže, dalo se je teči tudi malo dlje, kljub temu, da smo gazili občasno vodo do gležnjev. Ja, zima še grize, morda dobimo v nižine še kakšno pošiljko snega iz polarnih krogov, kar je sigurno bolje, kakor kakšen sev koronavirusa iz tistih koncov. Bodimo optimistični, kaj ne, optimistični so tudi organizatorji, recimo londonskega maratona, ki so pretekli teden objavili, da bo do vseh pogledih letos organizirali rekordni londonski maraton, ki je sicer planiran za 3. oktober, in sicer na progo želijo pripeljati poleg vseh lanskih tekačev, ki so prenesli štartnine, še dodatne, da bo skupna številka dosegla 50,000 tistih na štartu, 8,000 več, kot so jih kadarkoli imeli. Tam poleg tega planirajo še 50,000 tekačev na virtualni izvedbi po vsem svetu, tako da 100,000 tekačev naj bil na enem eventu poseben rekord, s tem se želijo zapisati v zgodovino. Torej, če ste se prijavili v žreb za letos, rezultati naj bili znani nekje do 8. februarja. Vsem, ki na žrebu ne bomo uspeli, bodo najprej za en teden ponudili prednostno možnost prijave na virtualno različico. Ta ekskluziva vas bo stala, če se boste prijavili, 28 funtov, mislim, da 10 funtov še za poštnino. Tako da, če vas zanima londonski maraton, tako ali drugače, zapišite datum, 8. februar se odprejo prijave za virtualko. A ste v soboto spremljali Hoka, Carbon X2 projekt? Najbrž ste, verjamem, da ste ga, pravi thriller, noro. Nisem Roku zadnjič verjel, ko je dejal, da je 6 ur možno napeto spremljati tek v krogu celo, ampak na koncu mu dam prav. Prilepljen sem bil na ekran na štartu in na cilju pa še vmes kar nekaj ur. Vse skupaj se mi zdel bolj napeto od kakšna fuzbal tekma, dejansko je trajal vse do zadnje sekunde, totalna napetost, adrenalinsko noro. Naj vam obnovim, Jim Walmsley je bil akter, te srhljivke, on je v prvi vrsti napadal svetovni rekord na 100 km, z gručo še ostalih ameriških in tujih tekačev za njim. Mislim, da jih je bilo vseh skupaj moških 13, pa 6 ali 8 žensk. Tako, fante so se zapodili res pošolsko v planiranem tempu 5,55 za miljo oziroma 3,40 za kilometer in do polovice na 50 km so imeli tempo točno polovico predvidenega svetovnega rekorda, 3 ure 4 minute 30 sekund. Obeti so bili super. Potem je glavnina ostala zadaj, Jim Walmsley se je sam podal loviti ta rekord med 70 in 80 kilometrom, je celo pospešil za nekaj sekund na kilometer, tekel celo po 3,40, kar je bilo izjemno, kazali, da bo to fantastičen dan, seveda je tudi bil, na 90 kilometrov je imel še minuto vrednosti pred planiranim časom, 6 ur 9 minut in 14 sekund in grizli smo nohte, držali smo pesti, gledali tiste boje, ki jih je imel sam s sabo v vseh tistih ovinkih, ko je res tekel na nož, na polno. Ampak žal, na koncu 11 sekund je zmanjkalo do nove znamke, kljub vsemu. Vem, če sem kdaj še tako emocionalno spremljal zadnje minute teka, mogoče Kipchoge na Dunaju takrat, škoda za tistih par sekund, res, ampak kljub razočaranju je Jim vse skupaj rešil na zelo eleganten način, zelo vedro je sprejel vse skupaj, potrdil je, da je bil fantastičen dan, svoj osebni rekord je popravil za 45 minut, ameriškega za 18 minut in z drugim časom v zgodovini
teka na 100 km, brško je nakazal, da se lahko že veselimo njegovega 3. poskusa na tej razdalji. Na vse zadnje Poba je star šele 31 let. Tako da čestitke, Jim, res nor dosežek, nedvomno bom o tem podcastu še imel kaj poročati o tebi. Mimogrede se je potem oglasil tudi moj prijatelj Peter Štrukelj, ki je na spletu najdel nekaj dobrih analitičnih videov o tem, zakaj je Jim Walmsley tako preklemano hiter. Za razliko od vseh ostalih ultrašov, namreč njegov tekaški slog prej spominja na hitrega maratonca kot ultraša, saj veste, ultraši ponavadi tečejo zelo ekonomično, zelo s krajšim korakom, s nogami zelo pri tleh, medtem ko Jim Walmsley, sami ste videli, je zelo poskočen, zelo dolg korak ima, manj korakov naredi, mislim, da okrog 160 na minuto, delč od tistega shuffle premikanja, ki smo ga pri ultraših vajeni, bistveno bolj aktivira svoje mišice, nožne, bo neko kor sam po sebi, bolj razsipan je z energijo, ampak se to očitno lahko privošči, ker je res izjemno močan. Še v zadnjem krogu, v zadnjem kilometru praktično ni pokvaril svoje forme, svoje drže, bil je suveren do konca, medtem ko včasih gledamo ultraše, ki z vsemi močmi, z vsem telesom praktično premagujejo tiste metre. Walmsley je res fenomen, tudi fizično. Tako da pogledajte si sami to analizo njegovega tekaškega koraka in se čudite, res poezija. Pri ženskih je vse skupaj bolj nepredvidljivo, oziroma mogoče ni bilo toliko v prvem planu. Presenetljivo je Camille Herron kmalu zaostala za Angležino Carlo Molinaro. Ta je vodila potem pol dirke, Herronova je vmes kmalu odstopila zaradi poškodbe kolka. No, potem se je tudi Molinaro izčrpala in Francozinja Audrey Tanguy je presenetljivo potem povedla in zmagala z zelo dobrim časom 7:40 minut. Tako da še več takih dogodkov kličemo organizatorjev tam zunaj. Ne dvomim, da bo tudi zaradi tega ultratek dobil še dodaten zagon in priliv novih tekaških moči. Tudi o tem bom spregovoril v naslednji oddaji, ko gostim legendo slovenske, predvsem hribovske tekaške scene. Če imate kakšno vprašanje zanj, dobrodošli, z besedo na plan pride sam veliki Marjan Zupančič. No ja, še dolžan sem rezultate nagradne igre Hoka Carbon X2. Napovedi za čase sem dobival po vseh možnih kanalih, nazadnje pa se je z napovedjo za Walmsleyjev ciljni čas najbolj približal Mitja Reinhardt, ki je komentiral moj story na Instagramu in napovedal čas 6:10 minut. Bravo, Mitja, za malo si falil. Zaupal mi je, seveda, da mu je pri napovedi pomagala hčerka Ema, ki je mlada in navdušena atletinja, tudi redno spremlja tale podcast, tako da spodobi se, dragi Mitja, da nagrado kapo Hoka sedaj prepustiš kar njej. Tako da čestitke obema, bravo Ema, še naprej ostani zagreta za atletiko in tek, da v prihodnosti poročam tudi v tvojih tekaških dosežkih. No, glavna tema ta teden so zimske tekaške lige. Zadnja leta so po Sloveniji vzniknile na vseh možnih koncih in se več ali manj zelo dobro prijele, privlačijo tudi najboljše tekmovalce, tako v cestnem, še bolj pa v gorskem in trail teku. Od koronske situacije je to zimo ponudba prilično okrnjena, vseeno še nekaj organizatorjev vztraja in spravlja skupaj virtualne različice svojih tekaških pokalov in lig. In danes vam zato predstavim in vas povabim prav na te, ki so tam zunaj aktualne. Najprej naj omenim ljubljansko zimsko ligo, ki jo letos prvič organizira Kinvital. Tekači iz ljubljanske regije se boste lahko podili po klancih in kuclih okolo Rožnika in Šmarne gore do 15. februarja. Čakajo pa vas tudi nagrade. Še več o tem pa vam bo povedal kar moj stari znanec, Kinvitalovec Uroš Kožar. Živijo, Uroš tukaj iz Kinvitala. Marko, hvala za tole minutko v tvojem tekaškem podcastu. Jaz sem tukaj zato, da vas povabim na našo Kinvital zimsko tekaško ligo, ki še vedno poteka in sicer do 15.2. Namenjena je vsem, ampak se lahko zaradi trenutnih koronskih odlokov udeležite le tisti iz ljubljanske občine oziroma osrednje slovenske regije. Kako poteka? Sodelujete lahko v 4 disciplinah, v sprintu, vertikali, spustu in pa v trailu. Kako sodeluješ? Greš na www.tecem.si in se prijaviš.
odtečeš posamezne discipline, sam poštopaš svoje rezultate, ki jih tudi na isti povezavi na tečem.si objaviš. Če želiš sodelovati v nagradni igri, potem za tole super majčko in pa za tele nogavičke, čiste, ne tele, pa doniraš 5 evrov in si v žrebu. Tako da 15. februarja žrebamo, pa veliko sreče vsem. Čau! Hvala, Uroš, če me pot zanese v vaš konec v naslednjem tednu, si izberem eno od teh prog in zagrizem v hrib. Več informacij za vse ostale v linkih spodaj, vabljeni in dobrodošli. 6 let so čez zimo tudi aktivni v atletskem tekaškem društvu Savinjčan iz Žalca. Njihova liga ponavadi traja 10 krogov na 5 različnih progah, v kateri se vsaka 2-krat potem ponovi. Ponavadi se je liga odvijala vsako 1. in 3. nedeljo v mesecu na tekaških progah okrog Žalca in Vrbenskega jezera v bližini. Zdaj pa okrog 5 do 10 km. Letos so projekt zastavili virtualno, tako da lahko tečete na istih progah, ampak v dneh, ki jih tudi sami izberete in jih organizator pač določi. Rekreativne lige odraslih so dodali še mladinsko šolsko ligo na razdaljah od 400 do 2000 metrov. Za dodatne informacije pa sem poklical Dejana Babiča v ATD Savinjčan. Pravljeni. V atletskem tekaškem društvu Savinjčan že 6. zimo organiziramo Savinjsko-zimsko tekaško ligo. Letos je žal zaradi takšnih in drugačnih razmer tečemo virtualno, kar pomeni, da je vsak samo teče in pošlje na naš mail svoj rezultat. Savinjska-zimska tekaška liga je sestavljena iz 5 tras in 10 etap, kar pomeni, da se vsaka etapa ponovi, spravi dvokrožni sistem. Letošnja novost je tudi za osnovne šolce, ti lahko tudi tečejo, imajo svojo mladinsko-zimsko tekaško ligo, tečejo na 400, 600, 1000 metrov, 1500 in pa 2000 metrov. Tudi tu se etape potem ponovijo. Za etape, katere tečemo mi starejši, to so mali krog 4,5 km, veliki krog 5,2 km, plevno 6,5 km, Vrbensko jezero 7,5 km in pa Bredina Rinka 10 km, ker je tudi memorialna, teda je tudi pohod organiziran, tako da je posvečena zgodovini naših otrok. Nekako stik ohranjamo v letošnji zimi s tekom, kar nas tudi povezuje in druži. Res, da vsak samo teče, vendar imamo motiv, tako da letos okrog 70 je tekačev aktivnih v zimski ligi, tako da smo zelo zadovoljni z odzivom Savinjčanov, kajti meje so občinske zaprte, tako da moramo biti res ponosni na Savinjčane, da so aktivni, da se gibajo, kar pomeni, da uživajo in uživajo svobodo v teku. Lep pozdrav, ATD Savinjčan, Dejan Babič. Hvala, Dejan. Tekači iz Savinjske regije, ki še niste zraven, še en mesec časa imate, linki so spodaj, dobrodošli. No, bržkone, najstarejša med vsemi in tudi najbolj obljudena zadnja leta je Kranjska zimska tekaška liga. Že v 14. sezono bi morala vstopiti novembra, pa je korona vse skupaj malo zabremzala, a fantje se niso dali. Z januarjem so razpisali virtualno različico, pri kateri lahko eno izmed prog odtečete kadarkoli v tednu od ponedeljka do nedelje. Kališče in Jošt sta že za nami, pred nami pa še 3 krogi od Krvavca, Mohore in Brda pri Kranju. Iz trasiranja 3. etape na Krvavec se javlja eden od glavnih pri KZTL, Klemen Udovič. Tekačice živijo. Marko Roblakov me je prosil, da ne par besed povem v KZTL-ju oziroma Kranjski zimski tekaški ligi. Sem rekel, se vam bom javil kar iz terena, tako da sem zdaj tlele pri Nebeških vratih na Krvavcu, ki jih ligaši zelo dobro poznajo. V bistvu si že zelo bliz, ga že majčkeno začohaš, ampak do plaže, do cilja je pa še kar nekaj, še cela cesta za odlaufati.
Letošnja KZTL sezona je že 14. po vrsti. 13. smo dali skoraj v poletnih razmerah. Smo rekli, zdaj smo pa iz vode, ampak 14. pa vidite, da nam ni bilo osvojena. Korona razmere so tudi nas prisilile, da smo zadevo prestavljali, odlašali, ampak zagreti, kakor smo rekli, odpovedali pa ne bomo. Če ste pogledali, bomo naredili neko virtualno, čeprav mi Janus popravlja, da to ni virtualna varianta, ampak smo rekli, naredili bomo neko za jebance, vseeno, tekači smo ljudje, ki se radi družimo, treba je laufati, treba se je družiti, pa čeprav v manjših grupah. In smo se letos organizirali tako, da smo zadevo predstavili na Stravo, segmente smo označili pod KZTL in vsak teden od ponedeljka do nedelje imajo tekači, tekačice, pohodniki, pohodnice čas, da napadajo eno od tras Kranjske zimske tekaške lige. Štartali smo prejšnji teden na Kališču, super zimske razmere, zelo elegantno nas je čisto vse cepla doktorica Tina Klinarjeva. Z razlogom sem se pa javil tlele izpred Krvavca, zato ker od ponedeljka pa do nedelje je pa na vrsti Krvavec. Krvavcu potem sledi še tek od vznožja Jošta pa do Mohorja. Zadnje kolo lige naše je pa namenjeno ravnincem. To so pa tekači, ki so malo hitrejši kot pa mi hribovci in se pomerimo skupaj na ovalu na Brdu. Tiste, ki ne veste, še malo zgodovine, tako na hiter. 14 let nazaj so si jih v bistvu fantje po pobočjih Kališa merili vsak svojemu metram. Pa v bistvu so bili cajti zelo hudi. Pa je pa enkrat moj foter Janus rekel, nič fantje, v nedeljo ob 9 pri potok, pa da vidimo, po koliko so hruške. In od takrat naprej se vsako zimo vsaj 15 nedelj pomerimo. Najprej smo to delali samo po pobočjih Kališa, zdaj pa že 10. leto mislim, da to delamo na 5 različnih lokacijah. Lansko leto nam je Timotej Bečan letvice na vseh tekih dvignil zelo visok in mislim, da bojo te rekordi, ki jih je on lansko let postavil na Ligi ustrajali še kar nekaj sezon. Pa hvala Ivo tudi, da pridno obdeluje vse naše rezultate. Letos smo še več dela, ko mora spremljati cel teden, ne samo nedela. Upajmo, da se razmere tele COVID tokrat izboljšajo, da se zadeve malo sprostijo, da vsaj kakšen kolo organiziramo s skupnim štartom. Nič, fanti, akcija, pa gremo dalje, se vidimo na pobočjih Kranjske zimske tekaške lige. Čau! Klemen, se vidimo na klancih, hvala ti. Povabljeni tudi vsi ostali Gorenjci, če vam je zmanjkali izziv, evo, 3 imate še pred sabo. Seveda moram tudi omeniti tukaj vse ostale lige, ki so pretekle zime privlačile tekače čez vikende, pa so letos iz razumljivih razlogov pač odpadle. Zelo popularna je bila zimska liga na Svetega Primoža, to je slabih 400 višincev na vrh nad Kamnikom, 15 sobot je bilo ponavadi čez zimo in vsaka sobota je potegnila kar nekaj 10 tekačev, ki so se borili za končno vrstitev, kam bo neštelo 10 najboljših tekov. Dobrodošli spet prihodnjo zimo, verjamem, da se ta liga vrne v polnem sijaju. Notranjci so imeli in verjamem, da naslednjo sezono spet znano Cerkniško tekaško ligo. To so se tekači z vseh vetrov, ne samo Notranjci, veliko tudi z Ljubljane in Gorenjske, vsako nedeljo vzpenjali na znano slivnico, dobrih 500 višincev je bilo primerno zahtevnih, posebej po zimi v snegu, da ste pognali pumpo res na obrate. Tako da Slivenca, Cerkniška tekaška liga, vidimo se naslednjo zimo. In ne nazadnje, znana in legendarna je tudi zimska liga v Mariboru, imenuje se Peš na Pohorje, od spodnje postaje Žičnice do Belvija je bržkone najbolj strma od vseh omenjenih, kar pa nikoli ni ustavilo množice Štajercev in gostujočih vse Slovenije, da tiste po koncu postavljene ravnine ne bi testirali vsako nedeljo dopoldne. Maham pod Pohorje in upam, da se tudi ta zimski tekaški pokal spet vrne. Tako, v informaciji o vseh omenjenih sem vam nekaj dal, ostalo si preberite na linkih, ki so spodaj.
Če pa sem kakšnega od pokalov ali pa lig podobno organiziranih tekaških zimskih hecov zgrešil ali pozabil omeniti, prosim javite, izpostavim v naslednji epizodi. Na tem mestu se zdaj zahvalim vsem, ki poslušate, sledite, delite, ki dajete ocene na iTunesih, ki se naročite na YouTubeu. Vse to zelo pomaga k prepoznavnosti kanala in posledično odličnim gostom, ki uspem potem zvabiti semle. Hvala tudi za vse donacije. Ta teden še posebej hvaležen Jelki, Borutu in Marjanu. Če bi še kdo želel primakniti kak evro, dobrodošel paypal.me/zagret-za-tek. Za vse, ki pa ste zagreti za branje v teku, tukaj super predlog. Knjiga tedna je Tek poganja svet od Becky Wade. Knjigo so omenila že v prejšnjem podcastu z Valerij. Gre za super tekaški potopis, ki nekdanje odlično študentko tekačico Becky popelje čez pol Evrope v Etiopijo, v Avstralijo, Novo Zelandijo, potem nazaj preko Japonske, spet v Skandinavijo. Vse posod, kot ste verjetno že opazili, gre za države z močno tekaško tradicijo in ona jih prav to zadevno raziskuje. Vse skrivnosti človekovega primarnega gibanja, ob tem lokalno prehrano, predvsem pa ljudi in pa njihovo tekaško filozofijo. Ob tem naredi več kot 5000 tekaških kilometrov, uniči 11 parov tekaških copat in se domov vrne ne samo razsvetljena, tudi tekaško izvrstno pripravljena. Odličen prevod, ki je izšel par let nazaj pri založbi Aktivni mediji, priporočam vsem, ki o vzgibih za tek hočete vedeti več, pa tudi o zgodovini, o svetu teka nasploh, hkrati pa imate nekaj popotniške žilice. In za konec, še za tiste, ki mi je bližja sedma umetnost, o njem najbrž veste že veliko, ampak tale film je po mojem mnenju eden najboljših, če ne najboljši v njegovem življenju in teku. Billy Crudup je Steve Prefontaine v odličnem filmu Without Limits, ki govori o začetkih, o vzponu, o vrhuncih in o čisto prehitrem slovesu enega najboljših ameriških, vsekakor pa enega najbolj legendarnih dolgoprogašov vseh časov. Njegovega trenerja Billa Bowermana igra znani Donald Sutherland in njuno viharno razmerje diktira ritem tega celovečerca. Nora 70, vrhunski tekači od Franka Shorterja do Lassieja Virena, ljubezenska zgodba, politični aktivizem, jasno in neverjetno srce kultnega tekača, ki nikoli ni taktiziral, ampak je vedno tekel na vse ali nič, nepopustljivo, prvinsko, z jajci. Steve Prefontaine. Barry Marks, nice to meet you. He ran against the rules. It takes 8% more energy to lead than to follow. When you set the pace, you control the race. He questioned every belief. Your need to take the lead from the start cost you a good 6 seconds. You don't want to win? I don't want to win unless I know I've done my best. And with the world at his feet, there seemed no limits. Are they saying the routes, man? Could be. To how far he would go. They're only encouraging the little show boner. We can always try telling them to stop. I want to hide. I want to tear down the walls and hold me inside. Little Rube's a performer. Little Rube's a star. Billy Crudup. You don't really believe you can do anything. Donald Sutherland. Absolutely. And Monica Potter. Pre thought the real purpose of running isn't to win a race. It's to test the limits of the human heart. Nobody did it better. To je to za ta teden, lep teden vam želim še naprej, ostanite zdravi, ostanite zagreti za tek, pišite kaj, v petek se spet vidimo, spremljate podcast Zagreti za tek, z vami sem bil Marko Roblek, lepo se imejte, srečno.